Živjo. Pozdravljeni in pa dobrodošli v novem letu. Vem, da že vsi delate s polno paro in pa pridno izpolnjujete svoje novoletne zaobljube. Kljub temu pa bi vam danes vzela nekaj minut časa, ker sem prepričana, da je kakšna želja povezana tudi s telesno neodvisnostjo. Mogoče ste se odločili za bolj aktiven življenjski slog, bolj zdravo prehranjevanje, se boste mogoče odpovedali alkoholu ali pa kajenju. Mogoče želite izboljšati spanje in pa zmanjšati stres, torej možnosti, kako izboljšati svojo telesno neodvisnost v letošnjem letu, je kar veliko. Bi pa tistim, kateri ste se odločili za bolj zdravo prehranjevanje in pa tudi mogoče razmišljate o kakšnih dietah, položila na srce, da najboljša dieta je kvaliteta in pa raznolikost. To pa zaradi tega, ker naše telo potrebuje okoli 40 različnih hranil tedensko, to pa lahko dosežemo samo z raznovrstno prehrano, tako da vključujemo v posamezne obroke različne skupine živil. Naprimer, za zajtrk lahko zaužijemo ovsene kosmiče z mlekom, potem dodamo še arašidovo maslo, kakšne borovnice ali pa maline, tako vključimo pet različnih živil in vsaka izmed teh živil nosi potem tudi svoja hranila. Tako lahko teh 40 hranil kar hitro dobimo v enem tednu in sploh ni tako zakomplicirano ali pa nemogoče, kot se sliši. Tudi kvaliteta je zelo pomembna, ker hrana ni samo energija, hrana je veliko več. Hrana nosi pomembne informacije za naše telo, ker lahko tudi zelo, zelo pomembno vpliva na izražanje določenih genov v našem telesu. Ker si tudi sama želim še bolj raznovrstne prehrane, sem se odločila, da je moja novoletna zaobljuba ta, da v letošnjem letu vsak teden poskusim kakšno novo zdravo živilo, ki ga še ne poznam, poskusim kak nov zdrav recept, in pa mogoče tudi kakšno novo kuhinjsko, veščino. Tako bom nekako, razširila svoje znanje tudi o prehrani in pa izboljšala svoje, navade še bolj. Konec januarja za vas pripravljamo oziroma začenjamo z delavnicami Svoboda moja izbira, kjer boste lahko dobili še več konkretnih nasvetov, kako izboljšati svojo telesno, pa tudi miselno, energetsko in pa finančno neodvisnost. Tako da delavnice bodo potekale po različnih krajih po Sloveniji. Preveri datume, kraje in pa seveda prijavi se na povezavi tukaj zgoraj. Do takrat pa pridno izpolnjuj svoje novoletne zaobljube, pa se vidimo na delavnici.